Božja beseda. Sveta Maša ima več delov. V uvodnemu delu sledi besedno bogoslužje. Ta del v ospredje postavlja Sveto pismo, knjigo Božje besede. Božja beseda je živa beseda, namenjena nam danes. Bog ni govoril samo včasih. Svojih besed ni namenjal samo ljudem, ki so živeli pred Jezusom ali z njim. Namenja jih vsakemu izmed nas. Kadar se v cerkvi bere Sveto pismo, Bog sam govori svojemu ljudstvu. Besede, zapisane v Svetem pismu, so besede Boga. Zato jim moramo prisluhniti pozorno in spoštljivo, jih ohraniti v svojem srcu in o njih premišljevati. Bog nam bo tako lahko spregovoril in nas nagovoril, nas potolažil in nam dal moči. Morda nas bo na kaj opozoril, nas spodbudil ali povabil k poboljšanju. Kot smo rekli, prvi del Svete Maše imenujemo besedno bogoslužje. V njem prisluhnemo Božji besedi. Poslušamo berila in evangelij. V berilih poslušamo, kaj nam Bog govori po očakih, prerokih in apostolih. V evangeliju pa poslušamo Jezusove besede. Poslušamo, kaj je Jezus v svojem življenju delal in učil. Evangelij z drugo besedo imenujemo vesela novica oziroma veselo oznanilo. Tako berilo kot evangelij beremo pri mizi Božje besede, ki jo imenujemo ambon. Ko poslušamo berila, sedimo. In ko bralec reče, poslušali smo Božjo besedo, odgovorimo Bogu hvala. Pri poslušanju veselega oznanila oziroma evangelija pa iz spoštovanja do Jezusa vstanemo, kajti to je njegova beseda. Ko duhovnik reče, iz svetega evangelija po, na primer, Mateju, se pokrižamo z malim križem. Na čelu, na ustih in na prsih. In odgovorimo, slava tebi, Gospod. Zakaj pa moramo narediti ravno mali križ? Ta križ ima poseben pomen. Križ na čelu izraža pripravljenost, da človek sprejme Božjo besedo s svojim razumom, si jo zapomni in o njej premišljuje. Križ na ustnicah pomeni, da bomo Božjo besedo spoštljivo izgovarjali, ter jo pripovedovali in razlagali tudi drugim. Križ na srcu pa pomeni, da bomo Božjo besedo nosili v svojem srcu, se po njej ravnali in jo upoštevali v svojem življenju. Ob koncu evangelija na duhovnikove besede poslušali smo Kristusov evangelij, odgovorimo. Hvala tebi, Kristus. S tem se Jezusu zahvalimo za njegovo besedo. Ker pa sami Božje besede vedno ne razumemo in ne vemo točno, kaj nam je Jezus hotel z njo sporočiti, nam jo duhovnik pri Sveti Maši tudi razloži. Poveže jo z našim vsakdanjim življenjem, da jo bomo lažje vnesli v svoje življenje. Temu delu Svete Maše rečemo pridiga. Pridigi sledi še izpoved vere, v kateri izpovemo vero v Boga Očeta, Sina in Svetega Duha. Besedno bogoslužje se zaključi s prošnjami za vse potrebe. Tudi Jezus je svojim učencem razlagal Božjo besedo. Da bi lažje razumeli, kako v našem življenju deluje Božja beseda, jim je povedal in tudi razložil priliko o sejalcu. Jezus želi, da bi Božjo besedo poslušali, si jo zapomnili in se odločili, da se bomo po njej ravnali, jo upoštevali. Ker pa smo ljudje različni, tudi Božjo besedo sprejemamo na različne načine. Nekateri Božjo besedo slišijo, a že kmalu pozabijo na njo in je ne upoštevajo.
dovolijo, da pride hudič in odnese seme Božje besede, ki je bilo vsejano v njihovo srce. Drugi si Božjo besedo zapomnijo in jo želijo izpolnjevati. Ako se jim prijatelji, sošolci ali celo sorodniki začnejo zaradi tega, ker verujejo, poslušajo in upoštevajo Božjo besedo, posmehovati, vse skupaj tudi sami zavržejo. Tretji se prav tako odločijo, da bodo sledili Jezusu, molili in izpolnjevali Božje besede. Kmalu pa jih premotijo druge dejavnosti, opravila, naloge, ki se jim zdijo pomembnejše, in Božja beseda v njihovem srcu ne more obroditi sadu. Njihova srca so kot zemlja prerasla s trnjem. Dobra zemlja pa so tisti, ki Božjo besedo poslušajo, si jo zapomnijo in jo upoštevajo. To pomeni, da izpolnjujejo svoje dolžnosti, pomagajo staršem, so prijazni, molijo, hodijo k sveti maši. Zdaj pa razmisli, kakšna zemlja si ti? Ali lahko obrodiš dober sad, če ne poslušaš in ne upoštevaš Božje besede?